Na letošnjem 53. mednarodnem obrtnem sejmu, ki te dni poteka v Celju in je osrednja poslovno-sejemska prireditev, se predstavlja tudi nekaj uspešnih podjetij iz dežele ob Muri. Roto Group, mednarodno podjetje sedeža Murski Soboti, ki je vodilni proizvajalec izdelkov iz plastičnih mas, obiskovalcem na ogled ponuja njihove izdelke iz segmenta voda in ekologija. Nuša Pavlinjek, direktorica Roto Group. Kot vsako leto, tudi letos predstavljamo na sejmu MOS novosti. Na notranjem štandu predvsem z področja vode, ekologije, gradbeništva. In prav ti izdelki so zdaj v razcvetu gradbeništva zelo pomembni, ne samo pri novogradnjah, ampak tudi pri obstoječih gradnjah. Torej, da prečistimo vodo do te mere, da lahko izpuščamo v naravo, po drugi strani pa da speremo deževnico in jo ponovno uporabimo. Tako na zasebnih investicijah, kot tudi na večjih investicijah, torej v podjetjih, na javnih infrastrukturi, je vedno več izdelkov, ki se vgrajujejo iz plastike. Torej, beton nadomeščajo polimerni materiali, saj so bistveno enostavnejše za vgradnjo, tudi življenjska doba je daljša, cenovno so ugodnejši, tako da plastika je resnično material, kateri ima dolgo življenjsko dobo, ki ima določene lastnosti in prednosti, ki jih drugi materiali nimajo in zato jih gradbinci res radi vključujejo v svoje materiale. Zdaj, letos na sejmu MOS predstavljamo primerno tudi industrijske čistilne naprave. Vodo iz industrijskih objektov moramo prečistiti drugače kot recimo vodo iz gospodinjstev, hotelov, turističnih objektov. Zato smo razvili posebno tehnologijo, kjer lahko recimo tudi prečistimo vodo v papirnicah, v živilsko-predelovalni industriji, v jeklarski industriji in predvsem, kar je pomembno, da lahko to vodo ponovno uporabimo v industriji, ker tukaj so količine vode bistveno večje, bodi si, če to vodo uporabimo za spiranje določenih strojev oziroma kot procesno vodo in lahko ta strošek v podjetju bistveno zmanjšamo v primeru, da vodo prečistimo. Po drugi strani pa so te vode nesprejemljive za naravo, zato jih je potrebno počistiti in dan danes vsa evropska zakonodaja in direktive usmerjajo podjetnike, da dejansko vodo, kjer se onesnaži, se tudi prečisti. Za razvoj podjetja in s tem prilagajanje tržišču skrbi njihov razvojni oddelek, ki zagotavlja nenehne inovacije, nove tehnologije in materiale, ter prisotnost na najmočnejših prodajnih in predstavitvenih sejmih. Pravkar smo prišli iz sejma z Nemčije, z severne Nemčije, kjer smo res bili deležni zelo pozitivnega odziva na naše izdelke, tako čistilne naprave kot lovilnike olj, lovilce maščob, pa tudi recimo jaške za kanalizacijo, črpališča. Tako da zelo pozitiven odziv ne samo v Sloveniji, ampak tudi v vseh 62 državah, kjer trenutno zdaj tržimo naše produkte in kjer imamo svoje pisarne, skladišča. Med tem, ko proizvodnjo imamo zdaj v 7 tovarnah, 3 od te so v Sloveniji, ostale pa seveda na Hrvaškem, v Srbiji in Makedoniji. Za končne uporabnike letos na sejmu MOS predstavljamo tako imenovane plitve, rezervarje za zbiranje deževnice. Leti so pomembne na lokacijah, kjer je visoka podtalnica ali pa kamnit teren, kjer je težko izkopati gradbeno jamo. Tile rezervari so globine samo 1,5 metra, volumna 5000 litrov in dejansko omogočajo enostaven vkop v nekaj urah. Zraven ponujamo filtracijo, črpalke za izčrpavanje, potem merilce nivoja vode in tudi dodatno filtracijo v primeru, da je deževnica edini vir vode, da lahko se uporablja tudi za sanitarno vodo v hiši. Tako da res vabim vse obiskovalce sejma MOS, da se to ogledajo, po sejmu pa seveda v naši trgovini na Temlinovi 4 v Murski Soboti. Vsi roto izdelki so tudi na voljo naši spletni trgovini shop-roto.eu,
tako da lahko tam si tudi ogledate ali pa tudi izberete ustrezni izdelek. Mednarodni obrtni sejem kot novost predstavlja usmeritev, ki bo odprla nova področja podjetjem za zagotavljanje zelenega, digitalnega in odpornega gospodarstva. Novi dik sejma se upada s strateškim načrtom državnih in evropskih direktiv, ki jih bodo podjetja lahko s pomočjo MOS-a lažje implementirala v svoje poslovanje.